mogoče želite spremembe v svojem življenju in ne veste, kako in kateri korak bi bil za vas pravi, ali pa so spremembe za vas precej boleče, pomembno je, da se zavedate, da so spremembe edina stalnica v življenju in da moramo biti pripravljeni v vsakem trenutku našega življenja popolnoma odpustiti vse iz preteklosti za to, da se rodi nekaj novega. Se veste, vse energije, ki so zastale, dobesedno se usmradijo in zasmradijo. To ne pomeni, da boste odrezali vso svojo preteklost. To samo pomeni, da ste pripravljeni tudi na spremembe. Ker če smo pripravljeni na spremembe, potem, če slučajno pride do situacije, ko moramo narediti spremembo in spremembe, ki bi bile za nas koristne, zato to za nas ne bo boleče. Naj vam povem en dogodek iz mojega življenja. Nek znan slovenski astrolog mi je pred 15 leti rekel sledeče, ne, in to sem si, vse, kar mi je ostalo, govoril si, nisem zapomnila, ampak to sem si zelo močno zapomnila, je rekel: gospa Marjetka, to je tako, kot da vam pritiska 100 ton na vrata in vi imate priprta vrata, ampak če so vrata priprta in pritiska 100 ton, vi teh vrat ne boste mogli zadržati. Zdaj imate dve možnosti, ali vrata na široko odprete in spustite, da 100 ton zdrvi skozi, ali pa se opirate na vse pretege, zadržujete ta vrata in kaj bo potem? Na konc boste metka paštetka, ker ne boste mogla zadržati 100 ton. Če se iz te zgodbe lahko tudi vi kaj naučite, bom zelo vesela. Skratka, spremembe so edina stalnica v našem življenju in kadar ste v obdobju sprememb, preprosto pokličemo angele spremembe. Angeli spremembe, prosim, pokažite mi, katere korake naj zdaj naredim, kateri koraki so zame pravi. Pomagajte mi, da bo prehod skozi te spremembe zame gladek, lahkoten, radosten. In pomagajte pri spremembah meni in tudi vsem osebam, ki so seveda vpleteni. Če so to recimo partnerske veze, ki razpadajo, preprosto zaproste angele spremembe, da pomagajo vam in partnerju. Nikoli ne prosimo samo zase, ampak vedno tako, kot je v najvišje dobro vseh vpletenih. Čudovit dan vam želim in lahkotne in radostne spremembe. Čau, čau!